Dan voščim, drage poslušalke, poslušalci. Walter Faganel se še kar smeji. Dobrodošli v studiu Radia Robin. Hvala, dobrodošli, lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem tudi z moje strani. Martin Arčon sem z vami in seveda z podjetniškim vzorom leta 2025. Pretekli teden ste dobili ta laskavi naziv Walter Faganel. Malo sem se pošalila, da se še vedno smejite. To je pravzaprav naziv, ki vam ga je podelila Obrtna podjetniška zbornica Slovenije. Na Brdu pri Kranju je bilo slovesno. Že ko ste bili nominirani za podjetnika leta, ste pravzaprav bili presenečeni, navdušeni in nenazadnje hvaležni. Tako vi osebno kot žena Nataša in seveda celotna ekipa, drži? Ja, res je, bom rekel, presenečen sem že bil takrat in bom rekel, moram se zahvaliti tudi območni obrtni zbornici Nova Gorica, ki nas je predlagala kot za pač kot obrtnika oziroma podjetnika leta. In seveda, ko je komisija nas izbrala tako rekoč v top 3 nominirance, sem bil še bolj vesel in presenečen, da smo res tako, bom rekel, visoko prišli. In ko ste domov prišli s priznanjem kot podjetniški vzor leta 2025, se je to navdušenje le še stopnjevalo. In kot sva dejala, hvaležnost vas in celotne ekipe na Brdu pri Kranju ste se odpravili kar, bom rekla, vsemi zaposlenimi, kaj ne? Ja, seveda. To je, bom rekel, bil, če lahko rečem tako, praznik za celo naše podjetje. Kajti ta naziv podjetnika oziroma podjetniškega vzora leta 2025, to si zasluži cela naša, bom rekel, ekipa Kopigrafa, katera je praktično, v kateri smo zelo povezani med sabo in skupno in usklajeno, bom rekel, delamo in ustvarjamo že več kot 35 let. Se pravi, bili ste nagrajeni kot podjetnik z vizijo, dolgoletno predanostjo in izjemnim odnosom do svoje ekipe, predstavlja zgled slovenskemu podjetništvu. Ko ste zaslišali svoje ime, kakšne občutke bi danes lahko še enkrat podoživeli s poslušalkami in poslušalci Radia Robin? Bom rekel, v nekaj sekundah se ti zavrti tvoje delo, kot sem že rekel, za več kot 35 let nazaj, podoživljaš to, podoživljaš, bom rekel, ves trud, ki smo ga vsi skupaj vložili v to, da smo prišli do tega, pomeni, da delamo dobro, da delamo z vizijo, in da smo ponosni na to. Pomeni, da delate dobro, pa se kdaj pojavijo tudi dvomi? Ste vedno tako kot vodja prepričani v to svoje dobro delo, če sva čisto iskrena? Torej tako, prepričan si v to, da imaš namen dobro narediti. Pol, ko pa stvar dobro izpade, pol si pa zadovoljen. Odlično. Walter, kako ste začeli, kakšna je vaša vizija iz tega analognega prehoda v digitalnega? Vse to morava še obdelati, ampak še prej poveselimo se skupaj ob glasbi, ki prihaja v naš eter. Še enkrat iskrene čestitke in kot rečeno nadaljujeva kmalu. Hvala. Radio Robin poslušate, Walter Faganel. Najprej hvala, ker ste pravzaprav prišli. Verjetno je december, čeprav smo ga šele dodobra začeli, za vas nekoliko hektičen. Ali bi rekli, da je fotokopirnici Faganel, Kopigraf Faganel danes, do fotokopirnice še prideva v nadaljevanju, vse leto na nek način leto trgatve v narekovajih rečeno? Ja, lahko rečem, da dela se kar čez celo leto, ampak decembra je pa največja špica, seveda ne. Takrat je povpraševanje po raznih, bom rekel, tiskovinah večje zaradi pač bližajočega se novega leta. Letos smo tudi Robinovci dali svoj piskrček poleg, ker nam boste natisnili uradni Robinov koledar. Ampak prele se mi je na nek način zareklo Kopigraf, fotokopirnica Faganel.
Pravzaprav se spomnim dni, ko smo hodili v prostore občinske stavbe, dobesedno kopirati stvari. Od takrat do danes se je spremenilo marsikaj. Vi ste se leta 1991 pridružili svojemu očetu. Pravzaprav je on začel z fotokopirnico, kaj ne? Ja, tako je. To je res je. Oče Ado je začel z dejavnostjo fotokopiranja in razmnoževanja gradiv leta 1989. No, že takrat sem bil pri strani bolj zraven, bom rekel, in pomagal ob špicah, ko je bilo potrebno. 91. leta sem se pa zaposlil in nekako bolj intenzivno začel spremljati razvoj te dejavnosti fotokopiranja takrat, katera je potem, takrat smo bili še analogni, katera je potem z razvojem in digitalizacijo naprav prešla v tako rekoč digitalni tisk. Potem po letu 2000 ste odprli svoje podjetje? Ja, zaradi tega, ker pač prenos SP-ja na SP ni bil mogoč, sva z očetom ustanovila podjetje Copygraph Faganel d.o.o. leta 2001. Poglejte, omenili ste že analogni tisk, danes digitalni, pa ste se v teh letih kdaj morda ujeli v to hitro ekspanzijo, razvoj? Kaj pa če ne bi, kaj pa če bi? Je podjetnik kdaj na tej prelomni točki, kljub temu, da se zaveda, da če ne naredi koraka naprej, ga pravzaprav čez leta ni več? Torej, takrat verjetno tega še nisem razmišljal, kaj bo, zaradi tega, ker smo sledili nekako razvoju. Želja je bila s pojavom, bom rekel, takrat so se začeli pojavljati PC računalniki, s tem so bili najprej ploterji na voljo, kasneje so bili, bom rekel, tej inkjet tiskalniki oziroma laserski so začeli prihajati ven in nekako je šlo vse v tej smeri. In bom rekel, ta smer se je danes razvila iz nekih artiklov, ki so bili takrat zgolj za osebno rabo na profesionalno raven, tako da se danes, bom rekel, ta tehnologija uporablja za profesionalne tiske. Pa si sploh lahko pomislite, da, oziroma kaj bi bilo, če ne bi bilo tako, kot je pravzaprav tekla vaša razvojna pot? Verjetno, da bi ne šli tako naprej. Kaj ti, bom rekel, personalizacija tiskovin. Praktično je na analogni način personalizacija je nemogoča. Zaradi tega, ker recimo, če gledamo to, kad tiskamo personalizirane knjige, vsaka knjiga je drugačna, pomeni drugačna vsebina, drugačna platnica in vsaka gre k svojemu naslovniku. Koliko je poguma v vas, Valter? Ja, kar. Že zato, ker vas, če se ozremo v nebo, včasih lahko vidimo, ne? Tudi na nebu, kako pilotirate. Ampak to ni tema najinega pogovora, nadaljevala bova, ker, a veste, kaj me zanima? Kateri podatek v obrazložitvi podjetniškega vzora leta 2025 je najbolj točen? Oziroma, zakaj bi si vi osebno podelili tale naziv? Ampak minuta, dve za premislek velja, potem pa nadaljujeva. Hvala. Zgled slovenskega podjetništva, Valter Faganel je v studiu Radia Robin in kje sva ostala? Se pravi, zakaj bi sami sebi, na osnovi katerih vaših, bom rekla, vrednot, pa tudi dela kot podjetnik, obrtnik, bi si podelili naziv podjetniški vzor leta? Da slišimo, Valter. Ja, praktično o tem nisem niti še razmišljal. Ampak, ja, vem, da po naravi sem delaven, sem nekako, bom rekel, tehnologija me navdihuje in se pravi, rad počnem, gradim neke nove, bom rekel, zadeve, se pravi tudi v mojemu poklicnemu udejstvovanju rad razvijam, to pomeni, da stalno nekaj korakamo naprej in sledimo tehnologiji, katera danes,
bom rekel, kar hitro gre naprej. Je to kar težko početi. Zanimivo je, da vam tim sledi, ne? 12 zaposlenih imate in velikokrat poudarjate, da so zaposleni vaše največje bogastvo. Se pravi, kako gradite zaupanje, povezanost in predanost ekipe? Ja, bom rekel, res ob tej priliki bi se rad vsem mojim sodelavcem oziroma sodelavkam zahvalil za njihovo predanost, požrtvovalnost in delovnost. Enostavno je tako, ne? Vsi se zavedamo, da stvari, ki nam jih stranke zaupajo, jih moramo čim boljše izpeljati. In potem bom rekel, da imamo to srečo, da nas je, bom rekel, da smo tak kolektiv, da to vsi radi počnemo in potem mislim, da tle drugega vprašanja ni, ne? Se stvari poklopijo konec koncev. Prejle sva rekla, da vas je navdahnil pravzaprav vaš oče. Pa si morda pomislite kdaj na njegove besede, kaj vam je kot že predkan podjetnik položil na dušo, na srce, konec koncev tudi, ko sta ustanavljala skupno podjetje in kasneje, ko vam je prepustil vajeti? Ja, tudi oče je bil zelo deloven in je imel zaupanje, bom rekel, dobro sva sodelovala, se dopolnjevala in dosti sva se pogovarjala, zdaj da bi rekel, kira je tista beseda, ki je toliko navdahnila, ampak bila sva zelo povezana. Soproga je danes z vami v podjetju oziroma vsa ta leta, se pravi, je podjetniška žilica prisotna doma, pa v podjetju, pa na počitnicah, ali znata razmejiti poslovno in osebno? Ja, Nataša... Upam, da nisem preveč osebna. Ne. Nataša je, lahko rečem, moja desna roka in steber v podjetju, na katerega se lahko zanesem, se pravi, ne samo v podjetju, tudi doma seveda, tako da hvala Nataša za vso podporo. In mava nekako tako potiho se razumeva, da kar spada v podjetje, je na podjetju. Znava, bom rekel, tudi omejiti, kaj kam spada, tako da ko greva, bom rekel, na pohajati, tako rečeno, pustiva podjetje pri miru. Ampak zaidejo kakšne misli, kdaj kam, ko iščeva kakšne ideje za naprej. Ne moreš potegniti ločnice med zasebnim in poslovnim, pa vendar potrebno se je potruditi. Se pravi, rekla sva strokovnost, poštenost, odnos do ljudi, vrednote, ki jih velikokrat omenjate in omenjajo, kajti neverjetno velik odziv je bil vsaj na socialnih omrežjih potem, ko ste prejeli to nagrado. Kolegi, podjetniki so vam čestitali, so izrazili pravzaprav naklonjenost vašemu delu, vam osebno in podjetju Copigraph Faganel. Ja, res je, bom rekel, da sem bil prav presenečen, koliko odzivov je bilo na to, koliko čestitk smo prejeli. Ob tej priliki bi se rad vsem zahvalil za vse, bom rekel, besede, ki so nam bile položene, za vse čestitke, tako da hvala vam. Pobožajo dušo, kaj ne? Sem ponosen na to. Pobožajo dušo, kaj ne? Tako. Še nekaj minut nama je ostalo, še nekaj minut glasbe, potem pa še zaključne besede z našim gostom. Walter Faganel ostaja z nami. Podjetniški vzor leta 2025. Walter Faganel, je tale nagrada prišla ob pravem času, bo december še bolj prazničen za to in prinaša morda nagrada še več, bom rekla, energije za leta in novih podvigov v podjetju? Energije prinaša vsekakor, ne? Super. Vsi smo bili kar malo vzhičeni, ko smo to, bom rekel, nagrado prejeli, tako da je to kar, bom rekel, dobra popotnica. Podjetniška pot kot taka pa ni vedno enostavna. Ste kdaj pomislili, da bi odnehali, a to sploh ni bila opcija na vašem seznamu?
včasih imaš vseh sort misli po glavi. Ne? Ker bom rekel, v podjetništvu ni vse samo lepo, ampak če nekako ustrajaš in bom rekel, če si malček trmast, ne moraš biti tako, da zadeve nekako spraviš čez tiste prepreke, ki ti pridejo. Kakšne nasvete bi dali mladim podjetnikom, ki morda začenjajo pot? Kaj je tisto, kar bi jim svetovali? Morda katere 3 lastnosti mora imeti podjetnik, če želi biti uspešen? Slediti je treba svoji viziji, to je dejstvo. Dejstvo je, da je treba delati več, kakor, bom rekel, mogoče kdaj kdo misli, da je to potrebno. Ne? In seveda, spremljati je treba minulo delo in to, da vidiš, v katero smer grejo stvari. Ne? Ste tudi član obrtne zbornice, območne obrtno-podjetniške zbornice Nova Gorica. Zakaj? Nominirali so vas, pravzaprav predlagali, sicer pa je verjetno nujno biti povezan za to, da dosežeš več, kot bi sicer, če bi po poti hodil sam, kaj ne? Vsekakor je prav, da se pač nekako družimo z ostalimi obrtniki, podjetniki, ki bom rekel, so na isti poti, kakor ti, se pravi, tle si izmenjujemo izkušnje, pomagamo si eden drugmu, vsekakor, in na koncu jaz vzamem to, da je zbornica, obrtna zbornica, naš sindikat. Lepo. Kje si želite biti jutri, pojutrišnjem, čez 5-10 let? Kakšne so ambicije podjetja kot takega? Torej, tako bom rekel, nikoli nisem imel nekih visokoletečih ambicij, ampak želim spremljati razvoj, kolikor je bo pač mogoče, in trdno hoditi po tleh naprej. Ampak z glavo malček v oblakih, ja? To samo, kadar bom šel leteti. Walter, decembrski gostje pri nas imajo eno posebno, bom rekla, prednost. Božički, Dedki Mrazi, Miklavži jim izpolnijo eno željo. Decembrski možje. Katero naj izpolnijo vam? Pa še ena zagonetka, kaj ne? To je res želje. Dajmo reči, da si bom lahko vzel tudi dovolj časa za se družiti z mojimi domačimi. Naj vam uspe. Še enkrat iskrene čestitke, pogumno naprej, in jaz verjamem, da se bova še srečala pred mikrofonom, še s kakšnim novim priznanjem v rokah, velja? Velja. Hvala lepa. Hvala tudi vam za povabilo. Srečno. Radio Robin.